zdaj bi pa res imel 3 vprašanja. Pa začnemo s prvim. Prej ste rekli, da ste se pogovarjali s finsko kolegico, ministrico, na zadnje, mislim, da v Nici, ali je bilo to v Kanu? V Kanu. Rekli ste, da ste ji pojasnili, kaj se dogaja na slovenski strani glede teh preiskav, oziroma kako tečejo postopki. Povedal sem ji, še enkrat, povedal sem ji, da sem zaskrbljen na tem, kaj se dogaja v zvezi z Patrijo, da je tudi v Sloveniji, da so in mediji, in javno zaskrbljena na tem, kaj se dogaja, ter ji dejal, da je slovenska policija, da bo slovenska policija na vsak način sodelovala s finskimi preiskovalci, tako moramo čim prej ustanoviti skupni preiskovalni tim, za katerega, ki takrat še ni bil ustanovljen. To sem pa vedel, da ni ustanovljen. In seveda moja naloga je, da tudi na tem najvišjem političnem nivoju povem, da želimo pri tem sodelovati in da je vsa strokovno znanje, ki ga ima slovenska policija, na razpolago finski policiji za kakršnokoli preiskavo na ozemlju Republike Slovenije. In to sem ji povedal. Gospod minister, ali premier Janez Janša vpliva na vaše delo, da lahko zablokirate določene postopke pri policiji, kot je bilo nekako navedeno v oddaji finske televizije Resnica o Patriji? To je prvo vprašanje, pod vprašanje, ali boste tožili gospoda, ki je to v oddaji izrekel? Najprej, če govorimo o oddaji, v tej oddaji je bil en zelo zanimiv prispevek oziroma govorenje spikerja, ki je predstavljal gospoda, ki je začel potem govoriti in o domnevah, kako kdo vpliva na koga in zakaj vpliva kdo na koga in kakšne izkušnje je imel v svoji preteklosti. In tam je bilo dobesedno navedeno, da je to bivši šef policije, ki je bil šef policije do leta 2005. Vsi poslušalci na Finskem, ki so to oddajo gledali, so to razumeli tako kot jaz. Ta gospod je bil že nekaj časa šef policije in ta vlada ga je zaradi tega, ker je minister ne vem kaj mu počel, leta 2005 odstranila. To je popolno zavajanje. Tako finske javnosti, kot tudi naša. Ta gospod je bil postavljen za VD direktorja policije, po tistem, ko je prišlo do menjave prejšnjega direktorja policije, ki je bil iz leta 2004, mislim, da postavljen na to dolžnost, in potem je bil objavljen javni razpis. Na javni razpis se gospod Potočnik ni prijavil. Zakaj se ni prijavil? Morate vprašati njega. Ni se prijavil. Prijavljene sta bile 2 osebe, komisija je opravila z obema razgovor in povedala, kateri ima po njihovem mnenju kvalifikacije, da lahko upravlja to delo. In to ni komisija, ki jo ima notranje ministrstvo ali pa notranji minister, ampak je na Ministrstvo za javno upravo, tako kot za vse ostale direktorje, direktoratov in organov v sestavi. Na podlagi tega sem jaz sprejel odločitev, predlagal vladi in vlada potrdila novega direktorja policije. Tako da že v samem uvodu gre za popolno zavajanje, kdo je kdo in kaj je počel in kako se je sodelovalo. Druga stvar je pa seveda to, kar ste me vprašali kot prvo vprašanje. Predsednik vlade, Janez Janša, ne daje navodil, kako mora policija delati in ne vpliva na mene, kako naj to delam. Pri svojem delu sem popolnoma samostojen, po zakonih in ustavi v tej državi sprejemam samo odločitve in sem tudi za njih sam odgovoren. Če kršim zakone ali ustavo, tudi odgovarjam parlamentu. Najprej parlamentu in preko parlamenta državljanom in ne predsednikov vlade. Predsednik vlade je prvi med ministri, kot rečejo temu v angleškem direktnem prevodu v slovenščino, in vlada je kolektivni organ. V vladi lahko vsak minister odloča in glasuje po svoji volji. In na koncu, če je glasovanje izenačeno, prevaga glas prime ministra, se pravi prvega med ministri. Jaz svoje delo upravljam popolnoma samostojno, predsednik vlade mi nikoli ni naročil, da bi kakorkoli vplival na preiskavo v zvezi s Patrijo, in jaz osebno nisem nikoli naročil policiji, da tega primera naj ne preiskuje ali ga kakorkoli zaviral. Še več, naredil sem 2 koraka na političnem nivoju, ki sem jih lahko z finsko ministrico in ji zagotovil, da bo slovenska policija za potrebe finske policije upravila vsa preiskovalna dejanja v Sloveniji. To lahko rečem in imam seveda pravico to reči.
Tako da odločno zavračam te trditve. To, kar je pa ta gospod izjavljal in kako on domneva, moji odvetniki sedaj poročujejo vse tekste, ki jih je izrekel in v končni fazi on seveda zdaj včeraj na televiziji, če sem prav spremljal, je izjavil, da on je preiskovalcem, tako mislim, da je navedel približno, povedal, po čem to domneva, zakaj in celo navedel primere. On blati moje dobro ime in jaz ga bom tožil za to dobro ime. Seveda po tistem, ko bodo mi odvetniki dali dokončno na svet.